Ste se kdaj vprašali, kaj pomeni, ko rečemo, da je nek avto močnejši kot drug? Kaj pomeni moč motorja ter kako je to povezano s porabo goriva med vožnjo? V tem videu si bomo pogledali, kako je vse to povezano s fizikalnim delom in močjo pri vrtenju. Delo in moč pri kroženju lahko prikažemo na preprostem primeru kolesa. Kot že vemo iz poglavja o kroženju, se na delčku kolesa ob vrtenju pojavi radialna sila Fr, ki je usmerjena proti središču vrtenja, ter obodna hitrost V, ki je tangencialna na krožnico oziroma pravokotna na radialno silo. Če je kroženje pospešeno ali pa enakomerno kroženje zavira trenje ali upor, je prisotna tudi tangencialna sila Ft. Poglejmo si moč, ki je posledica dela obeh teh sil. Zapišimo enačbo za moč, ki je skalarni produkt radialne sile in hitrosti. Po definiciji skalarnega produkta gre za zmnožek velikosti obeh vektorjev in kosinusa kota med njima. Ker je radialna sila usmerjena proti središču vrtenja, hitrost pa tangencialno, je njun medsebojni kot 90 stopinj. Vemo, da je kosinus 90 stopinj enak nič, torej tudi moč radialne sile enaka nič. Poglejmo si še moč tangencialne sile. Zopet zapišemo identično enačbo skalarnega produkta tangencialne sile in hitrosti. Tokrat opazimo, da sta hitrost in sila kolinearni. Njun medsebojni kot je 0 stopinj. Vemo, da je kosinus kota 0 stopinj enak 1. Torej moč tangencialne sile je preprosto zmnožek velikosti sile in hitrosti. Iz kroženja vemo, da je obodna hitrost pri kroženju enaka produktu kotne hitrosti omega ter radija krožnice. Če to enačbo za obodno hitrost ustavimo v enačbo za moč, lahko opazimo, da se v njej skriva zmnožek sile in ročice, na kateri deluje. To je moment na kolo. Enačbo preuredimo v končno obliko. Moč pri kroženju je zmnožek momenta in kotne hitrosti. Če zapišemo še definicijo moči kot delo deljeno s časom ter enačbo pomnožimo s časom, lahko zapišemo enačbo za delo. Uporabimo definicijo kotne hitrosti in jo vstavimo v enačbo za delo, da pridemo do končnega izraza. Delo je produkt momenta ter kote rotacije kolesa. Kot, ki nastopa v enačbi, moramo ustaviti v radijanih. Sedaj pa uporabimo teorijo na primeru vožnje z mopedom. Največja hitrost mopeda je 50 km/h. Moč motorja na kolesu pa 1,5 kW. Radij pogonskega kolesa je 25 cm. Zanima nas, kolikšen je moment na kolesu pri tej hitrosti ter koliko energije porabimo za pot dolgo 1 km. Najprej vse podatke pretvorimo v osnovne enote. Nato iz enačbe za hitrost pri kroženju izrazimo kotno hitrost ter jo izračunamo. 55,6 radijanov na sekundo. Iz enačbe za moč pri kroženju izrazimo moment ter ga izračunamo s pomočjo podane moči ter izračunane kotne hitrosti. Moment je 27 Nm. Za izračun dela potrebnega za pot 1 km uporabimo izraz za delo pri kroženju. Neznana količina v enačbi je kot zasuka kolesa φ. Za kolikšen kot se je kolo obrnilo na poti, bomo izračunali iz prevožene razdalje in radija kolesa. Pozorni moramo biti, da je treba kot v enačbo ustaviti v radijanih in ne v stopinjah. Za določitev kota φ najprej izračunamo, kolikokrat se tekom poti kolo obrne. Na animaciji kolesa vidimo, da pri enem obratu kolesa to opravi pot, ki je enaka enemu njegovemu obsegu. Kolikokrat se kolo obrne, bomo torej izračunali z deljenjem dolžine celotne poti z obsegom kolesa. Ob vsakem obratu se kolo zavrti za 360 stopinj oziroma za kot 2π v radijanih, zato ulomek preprosto pomnožimo z 2π in dobimo rezultat 4000 radijanov. Če izračunan kot φ ustavimo v enačbo za delo, dobimo rezultat, koliko dela moramo vložiti za pot 1 km. 108 kJ. Kot zanimivost si lahko ogledamo še, kako lahko uporabljen izračun apliciramo na praktičen primer, s katerim se pogosto srečamo v vsakdanjem življenju. Izračunajmo porabo mopeda pri hitrosti 50 km/h v litrih bencina na 100 km prevožene poti. Na ta način je poraba motorjev avtomobilov najpogosteje podana v brošurah oziroma podatkovnih listih. Delo potrebno za pot 100 km je enako delu za 1 km krat 100. Za motor predpostavimo učinkovitost 15%, kar pomeni, da se 15% energije v bencinu po izgorevanju pretvori v delo za pogon mopeda. Učinkovitost je definirana kot ulomek koristnega dela, celotno vloženo energijo.
Neizkoriščena energija se izgubi v okolico prek toplote. Iz učinkovitosti lahko izračunamo potrebno kemično energijo bencina ter iz spleta očitamo podatek, da liter bencina vsebuje približno 34,2 MJ energije. Če vrednosti delimo, ugotovimo, da bo naš moped pri hitrosti 50 km/h dosega uporabo 2,11 litra na 100 km. Za moped smo izračunali porabo okoli 2 litra na 100 km, kar je podobno realnim vrednostim takih naprav. Podobno lahko porabo izračunamo tudi za avtomobil, kjer se za manjše in bolj ekonomično giblje okoli 5 litrov na 100 km, ter za večje okoli 7 litrov na 100 km in več. Seveda pa je poraba zelo odvisna tudi od našega stila vožnje, naprimer kako tudi pospešujemo. Na Fakulteti za strojništvo aktivno sodelujemo pri razvoju in testiranju električnih in trakcijskih pogonov, ki predstavljajo integralni del električnih vozil. Pri tem ima ključno vlogo določitev karakteristik z vidika moči pri različnih obratovalnih parametrih. Za ta namen se izvaja obsežna testiranja na namenskih testirnih napravah imenovanih dinamometri. Pri razvoju oziroma testiranju električnega motorja ga povežemo na dinamometer oziroma zavoro. Na njej med delovanjem motorja merimo navor in kotno hitrost, katerih produkt nam poda efektivno moč motorja. Če izmerjeno moč na koncu delimo z dovedeno električno močjo, izračunamo efektivni izkoristek, ki je ena od najpomembnejših lastnosti pogonskega stroja.